Господь, буди захвален, о мой Господь, буди захвален, о мой Господь, буди захвален, о мой Господь, буди захвален, за все створи околи мене, за любви свет, и топло солнце, за вітер свіж, и святе звезде, за огня жар, и чисто воду, о мой Господь, буди захвален, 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 за дождь неба, и родно землю, и храм. Альба пенса, цветне и траво, заблич гора, и синье море, о мой Господь, буди захвален, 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 ради бите, видно слави. Дали живленню серці нам Бог, за те горіло вічність тобой. О мой Господь, буди захвален, о мой Господь, буди захвален, о мой Господь, буди захвален, о мой Господь, буди захвален. Lijep pozdrav svim. Hvala vam za vašu vjeru i za vaše vstajanje. Danas imamo novega dijakona, šekar diši po peči, jer su ga spekli. Gospoda Darka, i mu čestitamo. In danes pa od naših botrov praznuje rojstni dan Danica Centrih iz Šoštanja, Marija Koprivec iz Grosupljega in Franc Kete iz Ajdovščine. Želimo vam iz srca vse najboljše, veliko blagoslova, miru, ljubezni, predvsem pa močne vere, ki premaga vse napade hudobnega duha, kot pravi Božja beseda, vse najboljše. Sveta Maša se daruje po posebnem namenu za blagoslov in rešitev, za spreobrnitev, ljubezen in močno, mogočno vero. V imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Milost našega Gospoda Jezusa, ljubezen Boga, Očeta in skupnost, prisotnost Svetega Duha naj bo sedaj z vami vsemi. In s tvojim duhom. Današnji Božji besedi je veliko govora o hvaležnosti. Navadno znamo prositi, znamo pa biti hvaležni. In ko začenjamo sveto mašo s kesanjem, da nas naše kesanje in Božja milost opere naših grehov, se seveda spomnimo naše nehvaležnosti. Nehvaležnosti bližnjim, nehvaležnosti Bogu.
in pozabljamo na njega, ki nas resnično ljubi, in na tistega, ki nam stoji v življenju ob strani in mu nekaj pomenimo, se za nas žrtvuje. Takih je navadno zelo, zelo malo. Tisti, ki nas imajo radi in so pripravljeni za nas tudi kaj storiti in žrtvovati. Jezus nas vse ljubi. Zato se Gospodu Vsemogočnemu, Očetu, Bogu, zahvaljujemo za Jezusa, ki nam ga pošilja, da nam je zaslužil odpuščanje grehov, da nam je dal vstop v Božjo milost, da nagovarja naše srce in da je naš Mesija in odrešenik, ki je vreden tega poslanstva, edini na vsem svetu in vsej zgodovini. Bogu smo hvaležni, ampak priznavamo, da smo velikokrat nehvaležni, da grešimo z vsemi glavnimi grešnimi nagnjenji, predvsem pa z nevero, obupom, sovraštvom, jezo. Z tem, da pristanemo na negativno, na hudičevo vsiljevanje misli in bolj verujemo v zlu, kakor Bogu. Zdaj iskreno obžalujemo Vsemogočnemu Bogu in vam, brate in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim Sveto Devico Marijo, vse angele in svetnike, in tudi vas prosite zame, Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, Vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so blage volje. Hvalimo te, slavimo te, molimo te, poveličujemo te. Zahvaljujemo se ti zaradi tvoje velike slave. Gospod Bog, nebeški kralj, Bog Oče Vsemogočni, Gospod edinorojeni Sin, Jezus Kristus, Gospod Bog, jagnje Božje, Sin Očetov, ti odjemlješ grehe sveta, usmili se nas, ti odjemlješ grehe sveta, sprejmi našo prošnjo, ti sediš na desnici Očetovi, usmili se nas, zakaj edino ti si sveti, edino ti Gospod, edino ti najvišji, Jezus Kristus, svetim duhom, slavi Boga Očeta. Amen. Molimo, Gospod naš Bog, prihiteva nas in spremlja nas svojo milostjo in ljubeznijo. Izbujaj v nas pripravljenost za službo tebi in dobra dela. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, tvojem Sinu, ki s teboj v občestvu Svetega Duha živi, in kraljuje vekomaj. Berilo iz druge knjige kraljev.
Tiste dni je Sirac Naman šel in sedemkrat potopil v Jordanu, po besedi Božjega moža Elizeja. In njegovo meso je spet postalo kakor meso majhnega dečka. Bil je očiščen svoje gobavosti. Potem se je z vsem spremstvom vrnil k Božjemu možu, ko je prišel, je stopil preden in rekel, zdaj vem, da na vsej zemlji ni Boga, razen v Izraelu. Sprejmi zdaj, prosim, darilo svojega služabnika. Elizej je rekel, kakor živi Gospod, pred katerim stojim, ničesar ne vzamem. In čeprav ga je silil, ne vzame, je odklonil. Potem je Naaman rekel, če ne, pa naj dajo tvojemu služabniku tovor zemlje za dva mezga. Kajti tvoj služabnik ne bo več daroval žgalne in klavne daritve nobenim drugim bogovom razen Gospodu. Božja beseda. Gospod je dal spoznati svoje odrešenje. Gospod je dal spoznati svoje odrešenje. Pojte Gospodu novo pesem, ker je storil čudovita dela. Njegova desnica mu je pomagala, njegova sveta roka. Gospod je dal spoznati svoje odrešenje. Gospod je dal spoznati svoje odrešenje očem narodom in je razodel svojo pravičnost. Spomnil se svoje dobrote in zvestoba do Izraelove hiše. Gospod je dal spoznati svoje odrešenje. Vsi konci zemlje so videli, kako naš Bog rešuje. Sklikaj Gospodu vsa zemlja. Radujte se, vriskajte in prepevajte. Gospod je dal spoznati svoje odrešenje. Berilo iz drugega pisma apostola Pavla Timoteju. Dragi Timotej, spominjaj se Jezusa Kristusa, ki je vstal od mrtvih, Davidovega potomca, kakor sem oznanjal v svojem evangeliju. Zanj prenašam celo verige, kakor bi bil hudodelec. Vendar Božja beseda ni uklenjena. Zato vse prenašam zaradi izvoljenih, da bi tudi ti dosegli rešitev, ki prihaja od Kristusa Jezusa z večno slavo. Zanesljiva je tale beseda. Če smo z njim umrli, bomo z njim tudi zaživeli. Če z njim vztrajamo, bomo z njim tudi zakraljevali. Če pa ga bomo zatajili, bo tudi On nas zatajil. Če se mi izneverimo, On ostane zvest, kajti sebe ne more zatajiti. To je Božja beseda. Gospod z vami iz svetega evangelija po Luku. Ko je Jezus potoval v Jeruzalem, je hodil med Samarijo in Galilejo. Ko je prispel v neko vas, mu je prišlo nasproti 10 gobavih mož. Oddaleč so se ustavili in na ves glas govorili, Jezus, učenik, usmili se nas. Ko jih je zagledal, jim je rekel, pojdite in pokažite se duhovnikom. In med potjo so bili ozdravljeni. Ko je eden izmed njih videl, da je bil ozdravljen,
se je vrnil in z močnim glasom slavil Boga. Padal je na obraz pred njegove noge in se mu zahvaljeval, in to je bil Samarijan. Jezus pa je odgovoril: mar ni bilo 10 očiščenih, kje pa je onih 9? Ali ni bilo nobenega drugega, da bi se vrnil in počastil Boga, razen tega tujca? In rekel mu je: vstani in pojdi, tvoja vera te je rešila. Kristusov evangelij. Gospod, prosimo te resnično za tvoje maziljenje, tvojo prisotnost, ker ti prazna je vsaka beseda, če ni v svetem duhu, ki ga ti pošiljaš. Jezusem imenu prosim in po Jezusu amen. Današnja Božja beseda je o hvaležnosti. Moramo biti hvaležni Bogu. Spomnim se, ko sem zadnjič razmišljal, pa verjetno vsak izmed nas na enak način včasih razmišlja. Sem rekel: Gospod, zakaj ravno sem jaz moram v življenju toliko trpeti? Zakaj ravno jaz? Verjetno vsak izmed nas je že to se vpraša, zakaj pa jaz? Vsak ima svojo zgodbo, vsak ima svoje bolečine. Rekel: gledaj, to se mi je zgodilo, to se mi je zgodilo, ono se mi je zgodilo. Zakaj je to tako? In sem pač bil na nek način malo razočaran. Ampak to je tisto negativno mišljenje, ker je hotel hudi duh, da bi jaz ostal. Ampak potem sem pa razmišljal, sem rekel: vendar poglej, od takrat, ko sem začel hoditi z Bogom, razen pravzaprav dveh stvari, ki bi se tudi pozitivno končale, če bi jaz imel vero, kakorkoli je to, in pa eno stvar zato, ker drugi nimajo vere, praktično vse od takrat, ko sem začel res z Bogom živeti in hoditi, sem se samo dvigoval. Pravzaprav nobene slabe stvari, resnično tako močne, ki bi me zelo pretresla, da ne bi mogel nekako zdržati, se mi ni zgodilo od takrat, ko sem začel z Bogom resno sodelovati in moliti. Ampak dobre stvari. In če človek pogleda nazaj, vidi v svojem življenju, kar se tiče Boga, da Bog je z nami in da nas dviguje in nas pravzaprav nagrajuje še bolj, kot si mi sploh predstavljamo. Tako je prišel Naaman, ki je bil vojskovodja v Izrael, pa ni verjel, da bo ozdravljen. Ampak je bil tam ozdravljen svoji gobavosti. Vi veste, da gobavost je bila neozdravljiva bolezen, pa tudi danes veliko goba bolezni se ne da ozdraviti. Sploh če ni pravočasno te izdravili. So pa ene gobe, ki se ne dajo nikoli ozdraviti. In on je bil ozdravljen gob s tem, da se je samo potopil v vodo in verjel Božjemu možu. In je bil hvaležen. Hvaležen je bil. Bog, kako je to mogoče, da sem jaz ozdravel? Ali to pa je čudež. In tako je bil hvaležen Bogu in ni vedel, kako bi to poplačal, vrnil. Je rekel: od zdaj naprej pa res vidim, da je samo v Izraelu Bog, nikjer drugje. In je bil hvaležen, da je duhovno spregledal in tudi, da je bil ozdravljen. To je presenečenje Namanovo. V psalmu tudi pravi: dajte hvala Gospodu, ker on je dal spoznati svoje odrešenje. Vse zemlja je videla zmago Boga. Zakaj bi bili mi Bogu hvaležni? Zato, ker nam dela dobre stvari. Ne moramo biti hvaležni kar iz nič. Hvaležni smo zato, ker Bog resnično deluje v našem življenju.
In ker nam gre naproti, ker vidimo njegovo roko v svojem življenju, vidimo, da nas Bog dviguje. V drugem berilu pravi ravno tako, da bomo deležni Božje slave in da je On bil tisti, ki je za nas daroval svoje življenje in bomo z njim tudi živeli v večnosti, če bomo vztrajali na tej poti. Božja dobrota traja za vso večnost, ne samo za ta kratek čas. In v evangeliju imamo ozdravljene gobavce ponovno, ki pa na koncu ne dajo čast Bogu, ampak ko so bili ozdravljeni, so rekli, zdaj pa samo se pokažemo duhovnikom, pa adijo, mi smo rešeni, lahko živimo zopet med ljudmi in smo srečni. Niso pa dali čast Bogu in ne Jezusu, po katerem so dobili odrešenje, ozdravljenje. Oni niso niti mislili na Boga več. Konec je, juhuhu, gremo, zopet smo zdravi. Vendar to ni prav. Ko smo mi nekoč molili za eno osebo in je bil presenečen, ko je ne vem koliko let trpel zaradi nekih stvari, in vsi smo bili veseli, smo slavili Boga, pa pride nazaj drugi dan oziroma čez en teden, bo pravi, zopet se je ponovilo, nisem ozdravljen. Kako nisi, če pa je bilo, si bil ozdravljen? Pravi, ja pa nisem. Potem pa slavi Boga, reči, zahvali se mu za to malo ozdravljenike in se mu zahvaljuji. Zopet molili, zopet bilo boljše. Pa pride nazaj, pravi, ja spet ni tak vredo, kot bi moralo biti. Rekel, pa si vsaki dan slavil, pravi, ne, vsaki dan pa nisem. Rekel, da pa vsaki dan se zahvaljuj Bogu za to veliko izboljšanje in za to ozdravljenje. In potem se je vsaki dan zahvaljeval, ne vem kako dolgo, za to ozdravljenje in se nikoli več ni vrnil na bolezen. Pomembna je zahvaljevanje in hvaležnost, da veš, od koga si dobil ozdravljenje. Spomni se nekoga, za katerega smo molili za njega in za njegovo punco takrat, ki sta bila na heroinu. On je bil čudežno zdravljen, ona čez nekaj časa potem. On pa je rekel, glej, zahvaljuj se Bogu in nikoli ne pozabi, kje si bil zdravljen. Vse pa so drugod si hodil, ampak v Jezusovi cerkvi si bil zdravljen. Ne bodi preveč pameten, ampak je bil preveč pameten. Šel je nekaj, ne htel je dobiti neko svojo čast in slavo, ne vem, nekaj napisal, neko knjižico, ne vem, neke duhovnosti, nekaj takega. Na koncu se mu je, ne vem, kak je zdaj z njim, ker nimam z njim stika, ampak v glavnem družina se mu je zrušila in zakon in vse skupaj šlo na robe in ne verjamem, da je na dobri poti. Bodimo hvaležni Bogu za to, kar dela v našem življenju. Ti so prišli in so rekli tako, juhuhu, ozdravljeni smo, pokažemo se, pa gremo na čevapčiče in ražniče in se veselimo in pimo in gotovo. Tako je dosti krat nekdo je ozdravljen ali od raka, kaj pravi, ja pa saj ne vem, mogoče me ona bioenergija pa tista čarovnica pa vse te stvari, zdaj se mi to več ne vrača in tako naprej. To ni pravi način. Vedi, kdo je Bog in iščemo dejansko tudi pravi odnos do Boga. Včasih se mi zdi, da mi niti ne vemo o Bogu, smo zmedeni, zakaj? Ker ne beremo svetega pisma, ne razmišljamo Božje besede in ta Gospodov duh ni v nas. Zato nimamo vere, tudi zame se to večkrat zgodi, se zmišljamo, pa kako zdaj? In potem, ko gremo nazaj na Božjo besedo, dobim zopet tisti ogen, tisto razumevanje Boga, ki ni logično, ampak je duhovno. Razumevanje Boga je duhovna stvar in ti dobiš duha Boga čez njegovo besedo. Jezus je rekel, moje besede so duh in življenje. Čez Božjo, čez sveti pismo, ki ga ti razmišljaš in razmišljaš o Božjih obljubljah. Torej, hvaležnost Bogu, to je pomembno. In sem osebno, potem ko sem razmišljal, res je, do takrat so v glavnem vse trpljenje prišlo v mojega življenja, dalje pa več nič. Drugo so druge stvari, ki jih na nek način premagujem, pa vidim, da je Bog držal svojo besedo.
Samo bodimo hvaležni, Bog držav svoje besedne. Božja beseda pravi, če boš meni zvest, samo povzdigoval te bom. Na koncu bomo tak vsi odleteli, ne? Z raketo. Ampak pravi, povzdigoval te, povzdignu te bom, te reševal. In tako naprej, Bog to je deloval v, lahko rečem, v mojem življenju in se je pokazal za zvestega. Tako so prašali, ko vedno imamo, razmišljamo o življenju, kje je Bog, kako. So rekli, poglejte mrtve v taboriščih, bodi si nacističnih ali komunističnih, pravi, poglej te obešene tam v taborišču, ki so jih obešali, pravi, kje je zdaj tvoj Bog, kje je Bog, da je to dopustil? In odgovor je, Bog je obešen, on je tam gor obešen na tistih vislicah. Tam so ga obesli hudobni ljudje, bi lahko rekli. In dokler nisi tesno z Bogom, ta zlo, ki je na tem svetu, te uniči, te uničuje. Ko pa prideš z Bogom, vidiš njegovo ljubezen, njegovo usmiljenje, njegovo modrost, ko vse slabe stvari obrne v dobro. Tako se učimo, namesto da bi nas te težke zadeve, ki nas pritiskajo, ki mislijo, da nimajo smisla to trpljenje, ki ga imamo, da se ne splača ga nositi v veri in vztrajati, ko mislimo, da je to brez pravega smisla, Bog iz tega ravno naredi nekaj dragocenega in velikega za rešitev tebe, tvoje družine, duhovni napredek in tako kot iz križanega Jezusa postala največja rešitev, največja rešitev za vse ljudi. Tako bo iz tvojega trpljenja Bog naredil nekaj čudovitega. Mi ne vidimo velike slike. Veste, ko delajo tam, delajo te pucle, ne, se stavljajo isto sliko, tako veliko en moški, pa ne vem, zakaj se on s tem ukvarja. Tiste pucle prvo se stavi, potem pa zaštrika sliko, ampak tako veselje pač ima. Ne. No in potem v tistem puclu, v tistem sestavljenki, če misliš, oh, glej, tale košček pa res nima nobene zveze tu noter, to ne paše, to ne vemo. Ti ne vidiš vse slike. Bog vidi široko sliko, zelo široko sliko. In če zdaj ne razumeš ravno vsega tega trpljenja svojega, Bog vidi široko sliko. On ve, zakaj je to tudi dopustil, če tudi on ni kriv, on tudi ve, kako te bo tu ven rešil, on ve, kakšno veliko prednost boš ti imel zaradi vsega svojega trpljenja. Tistem sestavljenki ne smemo vzeti neke slike, ja, to pa zdaj nima smisla. Bog že ve. Job je tako trpel. Rekel, pa kakšno smisel ima, kako naj hvalim Boga, če pa tako trpim. In je žena rekla, prekovni Boga in umri. Ne, to je bil neko neumno ženo, moramo priznati, če tudi ve, verne žene niste neumne, ona je pa bila. Rekla, zdaj pa prekovni Boga in umri. Ja, kaj bi pa s tem dobil? A vendar Job je na koncu, ko je bil poučen, kako velik je Bog, kako široko sliko ima, je vedel, aha, to moje trpljenje ima en globi, veliki smisel in Bog bo nekaj čudovitega še z tega naredil. In na koncu rekel, Bog je dal in Bog je vzel. Naj bo hvaljeno Gospodovo ime, je rekel. Prišel na ta nivo, ko je že hvalil Boga takrat, ko ni videl neke rešitve. In to Bog tudi želi in to on nagrajuje. Torej hvaležnost Bogu, hvaliti Boga. V Svetem pismu pravi takole, potem sem pokleknil in se priklonil Gospodu in hvalil Gospoda, ki me je vodil po pravi poti, da bi vzel hčer in tako naprej. Torej Mojzesova knjiga 24. poglavje. Ali pa pravi takole, torej Sveto pismo je polno hvaležnosti Bogu. Druga Mojzesova 15. Gospod, Jahve, torej On, ki je moja moč in moja pesem, bil mi je v rešitev. To je moj Bog, zato ga bom hvalil. Mi ne hvalimo Boga kar tako iz neke filozofije, ampak On nam resnično pomaga in vodi našo družino in naš dom in naše otroke po pravi poti in nas hoče imeti vse v večnosti. Kaj pa si pridobil, če si ves svet pridobil svojo dušo, pa svojo in svojih otrok in svojih bližnjih, pa pogubil?
Koliko si profitiral? Čisto nič. Zato Gospod gleda, da bi nas rešil sedaj in večnosti. Mi vidimo malo sliko, on vidi veliko sliko. In mu vedno dajemo slavo in tudi hvaležnost, tudi takrat, ko na hitro pogledamo in mislimo, da ni Božje logike in Božje zmage in rešitve. V tem psalm 50 pravi, kdor daruje hvalno daritev, mi izkazuje čast. Kdor hodi pravo pot, mu pokažem Božje odrešenje. Bog je zato tukaj, da te odrešuje in rešuje in te vodi na pravo pot, vendar na neko kvaliteto. Jaz bi rad razumel matematiko tam v srednji šoli, ampak sem bil bolj trde buče, nisem najbolj razumel. Ampak zdaj, če nekdo, ki ne ve, za kaj se gre, dobi neko veliko formulo, pa reče, to je brez veze, to je, nima smisla. Ne? Ja, ima smisel, samo ti ne razumeš. Ti iz celi ena, ti nimaš pojma, se nisi učil. Ampak tista velika formula ima smisel, matematična enačba, ali kaj znam, kaj že, ali neke tiste zadeve, glavne, to je šlo mimo mene, ima smisel, kljub temu. Če tudi ga ti ne vidiš, zato mi verujemo veliki smisel, ki je sega, koliko sem zdaj videl, preko vseh teh naših okvirov. Kot sem rekel, še takoj po mojem preobrnenju sem ene stvari nastavil takrat, da bi Bog zmagal, pa da bi stvari funkcionirale. Ampak potem sem obupal čez čas, ko sem videl, da je šlo to drugo pot, neko dobro je. Pač, ampak če bi bil vztrajal, vidim, bi Bog pokazal svojo zvestobo. Bog bi pokazal svojo zvestobo. Bog računa na 10 let, 20 let, 30 let, 50 let, ampak Bog je tisti zvesti Bog, ki računa tudi, če ene stvari so nemogoče zaradi našega greha, naredi v tem življenju, naredi v drugem življenju. Spomnim se, pa ne v našem, mislim, v nebesih, kakorkoli, no, ampak tudi tu spomnim se moje prababice, očetove babice, ki je tako pobožna bila, non-stop je molila, non-stop, prožnje vence okoli vrata, samo molila, od jutra do večera, samo molila. V nedeljo so jo spustili malo ven, da naj gre k maši, sploh ni šla domov. Tri maše je bila v nedeljo zjutraj, minimalno dve, tri, bila tam, potem pa je prišla nazaj in rekla, kak je bilo lepo, ne, kak je bilo lepo. Sploh ni šla domov med tistimi mašami pri Frančiškani. In ona si je želela, da bi bil njen sin, recimo, malo bolj pobožen, moj dedek, ne. Ampak on pač potem zaradi življenja vero nekako izgubil. Želela je, da bi bil njen vnuk, stric Matija, ki je tam bil preko vojne, tam gospodu Vito Marci, gospodu Alt, se je pisal župnik, mu je ministriral in mi je povedal, kak je župnik molil, oče naš, on je pa zamudil, ne. Zamudil, pa priklekne zraven, rekel, samo focni mi je dal, pa kar dalje molu, ne. Kar pokna ga je, ona dva sta bila, neka dva šefa, tam sta molila, hodila po žegnih, je rekel, to so tak pokali, mi dva smo kot dva gospoda prišla, tam klobase jedla in tako naprej. Pravi, pol pa sem jaz zamudil enkrat, pa ona dva sedi, župnik je rekel, pol pa jaz zamudim, pa tak počasi zraven prijem, rekel, samo klofno me, samo sem dobil, pa kar dalje molil, zdravo Marija milosti, pa ona, kar, je kar šlo. No in potem ni bil on je tudi bil malo preveč pamet, ni bil duhovnik, potem je prababica umrla, ampak kaj Bog je nekak po čudežu pri meni, ko ne bi nikoli mislil, da bom jaz duhovnik, je neko varianto našel, čuj, in sem jaz, in je njo slišal. Se pravi, ne gre samo za ta svet, ampak ti ne veš tvoje molitve, tvoja vera, tvoje zaupanje, tvoja hvaležnost Bogu, bo rodila sadove. Amen. Reči, bo rodila sadove. Bo rodila sadove. Reči, bo rodila sadove. Ja se ne bi nikoli mislil, da bom zraven pri tej zgodbi Exodus TV, ko sem delal prošnje nekoč, da bi me sprejeli podjetje Snaga, zdaj pa sem pač duhovnik in Gospod hvala ti, jaz sem ti hvaležen nezmerno, da sem lahko pri tej zgodbi Exodus TV zraven in te res častim za to in ti si Bog, ki delaš nemogoče stvari. Amen.
To je resnica. Ne da bi bilo kaj narobe, jaz zelo spoštujem te fante, že vedno se trepljamo po ramah, ko vozijo smeti, se trudijo, delajo, garajo, odzadaj na teh avtomobilih in dam pijačo in smo prijatelji. Ampak gre za to, da je to bilo nekaj drugega, potem je imel Bog v načrtu in se mu torej zahvaljujem. Bog je večji kot so ljudje, Bog je večji kot je tvoj kratki pogled. Zahvaljuj se, Gospodu, tudi takrat, ko še ne vidiš, ko ne vidiš pravzaprav nobene rešitve, samo dviga roke. Boš videl na koncu, boš ti tisti, ko si v zgornji poziciji. Prej si bil od spodaj, pa so te zvijali, potem si pa ti od zgoraj in boš ti imel oblast. Bog je rekel, če boš z menoj, te bom dvignil. Dva brata sta bila, sta neko ti se samo, en brat je bil vedno pod drugim bratom. Vedno sta bila, vedno je bil oni glavni, pametni, bolj inteligentni in tak naprej. Tako ti samo moli, samo vztrajaj, drži se Boga. Prišel bo trenutek, ker on pač ni Božji, ko bo obratno. Ko boš ti gor, pa boš njemu posojal denar, pa boš ti močnejši na nek način, kaj ti Bog to obljublja. Če bo zvest meni, te bom dvignil. Ne gre za to, da si nad njim, ampak pač dobo je tisto rano, da je vedno bil nekje od spodaj. Neko, glej, stvar se bo obrnila. Tudi pri sebi reči, stvar se bo obrnila. Reci, zadeva se bo obrnila. Meni v prid. Amen. Gre za to, bodimo hvaležni, da smo v pripravem Bogu. Da smo v pripravem Bogu. Namreč, Bog, ki se nam razodeva, Bog Izraela, je pravi Bog. Tako je Naman rekel, samo Boga Jahveja še bom molil, njemu samo bom služil. Ne pa, da smo v neki veri, kajti ta svet je zelo, zelo zvit. Da smo v neki veri, ko ubijemo nekoga, pa mislimo, da služimo Bogu. Tako je nekdo zdaj rekel, želimo, da bi pač kakorkoli oni pravijo nekomu Bog, da bi ta Bog bil zadovoljen, zato mi delamo to gnečo tam v eni deželi. To je premier rekel. Pravi, si lahko na napačni poti in boš videl, da to ni prava pot. Samo Jezus je imel čudeže. Samo Jezus je imel čudeže. Nihče drug ni imel čudežo znamen, odrešitev. V njegovem imenu se še danes dogajajo znamenja in čudeži. Samo on jih ima. Mohameda spoštujemo, koliko se je trudil, da bi delal dobro, ampak on ni imel čudežov. Dva čudeža je imel, luno je razklal na polovico in pa vozil se je z enim mezgom, ki je imel krila po noči v izmeke v Jeruzalem in Jeruzalema nazaj, je prijahal sem pa tja po noči po zraku. To je imel dva edina čudeža in pa Koran je recimo njegov čudež. Jezus pa je imel čudeže pred ljudmi, pred množicami. Jezus je usmiljen in dober. Edina prava pot. Bodimo hvaležni Bogu. Tudi za majhne stvari, vse tisto, kar nam daje, da še lahko verujemo, da se nismo izgubili, da ne trpimo tako kot nekateri reveži, mislite na tiste punce, na tiste ljudi, ki so jih ugrabili, jih imajo za spolne sužnje, ali pa kakorkoli ubijajo jih tam v Nigeriji, kristijane. Mi ne bi bili sposobni prenašati takih težkih stvari. Bogu hvala za to in za vse, kar nam pravzaprav daje. Gre, torej najprej začnemo pri zahvali. Bogu smo zahvalni, ker nam je nekaj nas je uslišal in nas je rešil. Potem iz tega pride hvaležnost Bogu večnemu. Danas je konkretno rešil, potem pride hvala Bogu. Boga hvalimo za to. In potem že češčenje. Pravi, to je nekaj tako velikega, da sem brez besed in da častim Boga. In potem je posvečenje, kot molimo mi v Oče našo, ravno iz te hvaležnosti molimo v Oče našo, posvečeno bodi. To je prva stvar. Hvala Bogu. Zakaj? Zaradi njegove dobrote, zaradi njegove milosti. To je i pride iz zahvale. In na koncu je slavljenje. To je tisto, ko te
Gospodov duh prevzame in ti kar reče slava Bogu, v globini v duši pa razumeš, da je Bog nekaj največjega. Torej, hvaležnost ne sme manjkati v našem življenju. Hvaležnost bližnjim. Poglej, tvoja žena, tvoj otrok, tvoj bližnji, kakšen dar je to? Kakšen dar je to? Vi, ki imate otroke, imate žene, tu ste drug drugemu, je to veliko bogatstvo, to je duhovnost. Ko ti vrača ljubezen, ti mu daješ ljubezen, nekdo, z nekom si povezan srčno, duhovno. To je res velika stvar. To je meditacija. Tisti pa, ki pa nismo, bi rekel, tako povezani, pa pač imamo več možnosti mogoče za Boga. Ampak to imate globino. To je nekaj velikega. Torej, bodimo hvaležni. Ne bodimo kot gobavci, ki so bili ozdravljeni, pa niso častili Boga in mu niso rekli hvala. Kaj ti zadeva, se potem povrne. Zopet se izgubiš. Jezus je rekel, od devetim, kolikim je rekel Jezus, da te je tvoja vera rešila? Kolikim od teh devetih je rekel? Enemu samo. Samo eden je bil hvaležen. Samo eden je imel vero v Boga, resnično. Brej, tvoja vera te je rešila. Takrat so bili oni ozdravljeni, zadeva se bo verjetno vrnila. Ne? Ti si pa rešen celo za večno življenje. Torej, bomo hvaležni Bogu ali ne bomo? Bomo hvaležni našim bližnjim ali ne bomo? To je bogatstvo in prav je, da se zavedaš, komu si lahko hvaležen, komu lahko zaupaš in si mu zato tudi hvaležen. Amen. Veruješ ali ne veruješ? Verujem. V Jezusa ali v Zaratustro? V Jezusa. Verujem v enega, edinega Boga, Očeta, Vsemogočnega, Stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in v enega Gospoda, Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen, neustvarjen, enega bistva z očetom in je po njem vse ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu, iz Marije device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncijem Pilatom je trpel in bil grob položen. In tretji dan je od mrtvih vstal po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi
in bo spet prišel slavi stol žive in mrtve in njegovemu kraljestvu in nebo konca in v svetega duha, Gospoda, ki uživlja, ki izhaja iz očeta in sina, ki ga z očetom in sinom molimo in slavimo, ki je govoril po preroki in vemo sveto, toliško in apostolsko cerkev, priznavam en krst, odpuščanje grehov in pričakujem vstajenja mrtvih in življenja v prihodnjem veku. Amen. Gospod, prosimo te za našega Darka, je prosil, da bi za njega molili, ki vodi duhovno obnovo. Prosimo te, usliši nas. Prosimo za našega Darka, ki pa je diakon, ima isto ime, da bo zvesto in hvaležno služil kot diakon Gospodu. Prosimo te, usliši nas. Prosimo te za naše pomočnice Marijo in Silvo, ki služita Gospodu po svojih močeh. Prosimo te, usliši. Prosimo te za Janeza, ki svojo mamo in očetom veliko žrtvuje za Boga. Prosimo te, usliši. Prosimo za vas vse tukaj, ki ste čudoviti Božji prijatelji, naj vas Gospod razveseljuje svojim uslišanjem. Prosimo, usliši. Molimo za vse, ki so doma pred televizijo in spremljajo to sveto mašo, so v duhu povezani, še posebej za bolnike, naj Gospod razveseljuje, da je veselje in naj jih ozdravi. Posliši nas, Gospod, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Prisotnost, da mu verovali iz svetega duha in tako razumeli iskrenost tebe, dobrega in usmiljenega Boga. Molimo, sestre in bratje, da Bog spreme našo daritev. Naj spreme Gospod daritev iz tvojih rok, hvala in čas tvojemu imenu, blago tudi nam in vse svoje svete zemlje. Pozabili smo moliti za naše otroke, ki so tukaj in za vse vaše, prositi Boga in za vse vaše otroke in vnuke, ki jih imate, Gospod, ti jih vidiš in jih blagoslavljaš. O Bog, spremi s temi darovi tudi naše molitve na tej sveti daritvi. Pridemo nebeško slavo Bog Kristusu i s teboj živi in kraljuje vekomaj. Amen. Verujte, Gospod je z vami. In s tvojim duhom. Kvišku srca. Imamo jih pri Gospodu. Zahvalimo se Gospodu, našemu Bogu. Spodobi se in pravično. Res se spodobi in je pravično, za nas veličavno in blagoslovljeno, da tebi, nebeški Oče, služimo v Jezusovem imenu, da smo ti hvaležni za vse dobro,
kar prejemamo, in hvaležni za prihodnost, ki bo čudovita. Po Jezusu našem Gospodu, ki je v trpljenju za naše odrešenje, za naše grehe, za našo večno srečo premagal smrt in nas odel zmago nad zlom. Zato oznanjamo Tvojo slavo z angeli in svetniki in skupaj kličemo. Svet, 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 ki je Gospod Bog vsega stvarstva, polna so nebesa in zemlja Tvoje slave, hozana višava, blagoslovljen, ki prihaja v imenu Gospodove, hozana višava. Resnično si svet, Gospod naš Bog, vir vse svetost. To po sveti prosimo po svetem duhu te darove, da nam postane telo in kri našega Gospoda, Jezusa Kristusa. Ko je šel prostovoljno trpljenje, vzel kruh, se zahvalil, ga razlomil, dal učencem in rekel, vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel, vzemite in pite iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vire. Tvojo smrt oznanjamo, Gospod, in Tvoje vstajenje slavimo, dokler ne prideš slavi. Sveti Oče, spominjamo se Kristusove smrti in vstajenja. Darujemo ti kruh življenja in kelih zveličanja. Zahvaljujemo se ti, da smemo biti tu pred teboj in ti služiti. Ponižno prosimo, naj nas sveti duh poprejmo Kristusovega telesa in njegove krvi združi, da bomo si eno. Spomni se, Gospod, svoje cerkve, razširjene po vsem svetu, s popolnijo v veri, upanje, ljubezni s papežem Frančiškom, vsemi slovenskimi škofi, škofom Alojzijem in vsemi, ki služijo oltarju. Spomni se naših dragih rajnih, ki vključujemo v to daritev in daj, da bodo gledali tvoje obličje. Prosimo te, usmili se nas, vseh zbranih pri tej sveti daritvi, širom Slovenije in nas tukaj, da bomo v večnem življenju skupaj z Božjo Materjo, Devico Marijo, svetim Jožefom, apostoli in vsemi svetimi, ki so živeli v Tvoji ljubezni. In te bomo hvalili in slavili po Tvojem Sinu, Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in Kristusu, tebi vsemogočnemu Bogu Očetu, v občinstvu Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke.
Posvečeno bodi tvoje ime pomeni, ker smo ti hvaležni, ker si nam delal take velike stvari v našem življenju, odkar smo s teboj tesno povezani, mi verujemo in naj bo tvoje ime posvečeno. Torej, malo razmišljamo, kaj je to za eno ime, ki je očetovo ime. Oče naš, ki si nebesi, posvečeno bodi tvoje ime. Pridi k nam tvoje kraljestvo, zgodi se tvoja volja, kakor nebesi, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom. In ne upelji nas v kušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas tukaj zbrane okoli te svete duhovne mize. Vsemogočni Bog, reši nas greha, reši nas samih sebe in naših slabosti. Reši, Gospod, svoje ljudstvo vseh demonov, bolezni, nesreč. Kdor veruje, Gospod, naj se uresniči tvoja beseda, tisti, ki verujejo. Gospod, osvobodi nas vsake hudobije, zla, vsakega prekletstva, negativnega govorenja, urokov, čaranja, preklinjanja. Reši nas, Gospod, z vsemi našimi družinami, ko imamo vero. V imenu Jezusa Kristusa naj se to zgodi in rečemo ko polni upanja pričakujemo prihod odrešenika Jezusa Kristusa. Tvoje je kraljestvo, tvoje je oblast in slava. Gospod Jezus Kristus, ti si rekel, dam vam svojega duha in očetovega duha, vam pošljem. Zato ne glej na naše grehe, ampak na vero cerkve, utrdi v miru vodi k edinosti, da se izpolni tvoja sveta volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Amen. Jezusov mir, ki je mir svetega duha in po Jezusu prihaja v naše duše, naj bo sedaj z vami. In svojim. Pa mogoče namesto tistih, katerim nismo rekli dovolj hvala, pa smo sedaj se Bogu bili zahvalili, zdaj pa se mogoče tudi drugemu zahvalimo, reče hvala tudi vsem kot predstavniku, vsem tistim, katerim kdaj nismo rekli hvala, pa bi morali. Tako, hvala lepa. Glejte, za nas na križu žrtvovano, žrtveno Božje jagnje, naš Gospod odrešenik, Jezus Kristus, ki odjemlje grehe sveta. Gospod, nisem preden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja duša. Blagor vam, ki imate vero in ki vam Gospod daje svojo ljubezen. In hvala ti, Gospoda, da daješ duhovno obhajilo prav vsem, ki se sedaj pred ekrani, in se jim daješ v duhovnem obhajilu svoje telo in kri in jih ne zapuščaš, ker imajo vero in so tvoji. Amen. Kristusovo telo in kri nas varuje za večno življenje.
Jesus virujam, Jesus virujam, Jesus virujam, Jesus virujam, Jesus virujam, Jesus virujam, virujam o Te, virujam o Te, Jesus virujam. Jesus ljubim te, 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 ljubim te na ca, ljubim te na ca, Jesus ljubim te, Jesus ljubim. Jesus hvala ti, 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 hvala ti za vse, hvala ti za vse, Jesus hvala ti, Jesus hvala. Kralus miljenja, kralus miljenja, kralus miljenja, kralus miljenja. Jezus je Gospod, Jezus je Gospod, kralus miljenja. Dušne rane, duha, duše, spomine, pozdravljaš naša telesa. Tvoja prisotnost je odsotnost bolezni. Tvoja prisotnost, Gospod, je odsotnost ubije in prekletstvo. Tvoja prisotnost, Gospod, je tolažba in mir. Sedaj si na delu. Delaš duhovne operacije in ozdravljanje. Ti si naš lečeči zdravnik, Gospod, za vsako stvar. Dajali ti bomo slavo in čas in se ti zahvaljevali javno za to, kar delaš v
našem življenju. Veški Oče, hvala Ti za Jezusovo telo in krv. Hvala Ti, da si poslal Jezusa svojega Sina, našega odrešenika. Hvala Ti za Tvojo besedo. Hvala Ti, Gospod, za Tvojo cerkev. Hvala Ti za Svetega Duha, ki je v nas. Hvala Ti, Gospod, za Tvojo ljubezen. Hvala Ti, Gospod, da boš reševal naše otroke, bližnje, za vse, za katere smo v skrbeh in Ti jih priporočamo. Da se ne bodo izgubili, prosimo Te za njihovo vero najprej in za ves blagoslov in rešitev. Gospod, hvaležni smo Ti. Molimo. Vsemogočni Bog, Oče, Stvarnik, nahrani si nas z rešnim telesom, krvjo in ljubeznijo svojega Sina. Ponižno prosimo, naj s tem svetim zakramentom postanemo deležni Tvoje Božje narave. Po Kristusu, našem Gospodu. Amen. Hvala vam za vašo vero, hvala vsem prijateljem doma. Radi vas imamo in vas vključujemo v svoja srca in molitve. Gospod z vami. Naj vas, vaš dom in vse vaše drage blagoslovi vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Amen. Slavimo Gospoda. Do
srečen in vedno. Slavimo Bog in te damo čast in slavo in verujemo vate in po tvoji besedi, Gospod, živimo in smo ti pokorni in te in smo ti hvaležni, Gospod, za vse, kar nam daješ. Vsak izmed nas je bil deležen tvoje dobrote in ti dajemo slavo, Gospod, svojim življenjem in svojim ravnanjem in svojim mišljenjem. Jezusem imeno, Oče. Amen. Lepo nedeljo in blagoslov, bodimo hvaležni drug za drugega, vse, kar imamo, pa ne pozabimo na dobrega Boga, ki nam pripravlja samo več, samo dobro, samo lepo. Bodi hvaležen, da nekatere stvari nisi dobil takoj, da jih boš potem dobil.
kaj ti Bog bo to svoje čudoviti veliki sliki na pravo mesto dal. To verujemo, strajamo in molimo. Bog naj vas čuva in varuje. Lepo nedeljo. Hvala Jezus. Yes, the Lord.